Na svetu vsako leto zavržemo 1300 milijard ton hrane. To je toliko, da bi lahko z njo napolnili okoli 1,5 milijona olimpijskih bazenov. Zaradi bolezni, suše in vlage nekaj hrane propade že na poljih in v skladiščih. Četrtina hrane se pokvari med prevozom do trgovin, tam pa tudi ne prodajo vsega, kar ponujajo. Potem smo tu še mi kupci, ki smo v razvitih državah vajeni kupovati več hrane, kot je zmoremo pojesti. In tako ta pogosto konča v smeteh. Tudi v šolah. Po napornem šolskem dnevu je od 5 do 1 čas za šolsko kosilo. Vsako šolsko kosilo vsebuje vse snovi, ki jih potrebujete, da lahko sredi dneva napolnite svoje baterije. Juha, grozdje in solata so bogati z vlakninami, piščanec z beljakovinami, rezanci z ogljikovimi hidrati. Mora jedilnik vsebovati energijske in hranilne vrednosti, se pravi, da zadostimo učencevim potrebam. Da morajo za boljšo koncentracijo spremljanje pouka imeti dovolj veliko količino vode. Vse, kar je na krožniku, pa učencem ni všeč. Zelenjava ni dobra, nisem jaz bolj za zelenjavo. V redu mi je ta solata, pa ričet je tudi dober. Ne maram večinoma kakšnega mesa v šoli, ker nisem navajena na tako pripravo mesa. Ja, bolj ali manj jem vse razen kakšne zelenjave. In medtem, ko se šolsko kosilo počasi končuje, se koš za biološke odpadke hitro polni. Kar veliko hrane gre stran, zdi, ker jih dost pusti tisto, kar ne marajo. Otroci, ki so v nižjih razredih, dobijo enake porcije, kot kar večji in tudi ne morejo vsega pojesti ali pa ne marajo in zato se tudi veliko hrane stran meče. Osmošolci imajo idejo, kako zavreči manj hrane. Jo, solate v bistvu sploh ne vzamem, ker je ne maram. V jedilnik se vedno pogledam, sam če mi ni všeč, da grem na kosilo. Strokovnjaki pa pravijo, da bi bilo še bolje, če bi se navadili jesti tudi hrano, ki vam ni všeč. Učenci so pač v obdobju, ko rastejo, ko njihov organizem načeloma potrebuje največje vrednosti hranilnih snovi, je pestra in mešana prehrana nujno potrebna. Če boste vztrajni in se boste pripravljeni navajati na nove okuse, tudi tile koši ne bodo tako polni.